Dobrodošli v novem videu. Slovenska artilerija oziroma nasplošna artilerija, tako imenovana kraljica bojišča, z njeno največjo ognjeno močjo za sistemi največjega kalibra na kopnem in dosega na desetine kilometrov, kateri sovražniku dostavijo silo, katera uniči vse v njeni poti. Je razred težkih orožij namenjen podpori kopenskih sil na različne načine z različnimi vrstami delov, kot so uničevanje nasprotnikovih utrdb, žive sile, ali z drugačno amunicijo kot dimno, da zakrijejo, ali svetilno, da osvetijo bojišče. 460. artilerijski bataljon, ki predstavlja slovensko artilerijo, ima v svoji sestavi dva tipa artilerije. Izraelski težki minomet Soltam MN9 kalibra 120 mm in top havbico Soltam TM90 kalibra 155 mm. Bataljon je bil ustanovljen leta 1996 v vojašnici Postojna. Kot že rečeno, 460. artilerijski bataljon daje podporo slovenskim kopenskim enotam, kot so pehota, oklepne enote in tako dalje. Soltam MN9 je težki minomet z maso 322 kg, kateri lahko 120 mm mine strelja do 8 km s hitrostjo 6 min na minuto s posadko 6 vojakov. Sama navadna 120 mm mina je 13 kg težka in je visoko eksplozivna z 2 kg eksploziva, katera je stabilizirana s plavutjo, kateri namen je zelo jasen – uničevanje. Ob zadetku okoli 70 metrov poleg močnega udara so prisotni tudi fragmentacijski delci, kateri predstavljajo večjo nevarnost za pehoto oziroma vojake. Nato sta še dimna in osvetilna mina. Dimna z maso 14 kg dostavi veliko količino dima, kateri se sproži nad tlemi za boljši učinek, podobno kot airburst amunicija, in osvetilna, ki se pa uporablja po noči, se pa na visoki višini sproži in počasi znižuje s pomočjo padala, hkrati pa z zelo močno osvetilno močjo osveti celotno območje in v nekaterih primerih tudi oslepi, saj je težko gledati v smeri te svetlobe. Zdaj pa na glavno komponento slovenske artilerije, ki je top havbica Soltam TM90 z maso 9 ton, katera pa večje 155 mm mine lahko strelja do razdalje 40 km s hitrostjo 3 mine na minuto z večjo posadko, ki je 9 vojakov. Enako kot pri minometu so vsi projektili enaki, ampak zaradi večjega kalibra se pri top havbici dostavi še večja in močnejša pošiljka z možnostjo uporabljanja več različnih projektilov. Se pa top havbica težje premika kot minomet zaradi njene teže in jo morajo vojaki pripeljati na položaj, nato pa v pozicijo nastaviti, kar je pri minometu lažje in hitrejše, saj je manjši in lažji. V pehotni sestavi so tudi manjši minometi, Bratstvo M57 kalibra 60 mm in Bratstvo M69 kalibra 82 mm, kateri imajo samo navadne mine in jih lahko vojaki prenašajo zaradi relativno majhne teže, ki je od 20 do 30 kg, medtem ko moramo top havbico in Soltam minomet s tovornjakom. Poleg artilerijskih kosov ima bataljon tudi druga vozila, kot so specializirani tovornjaki za prevoz amunicije, opreme, različne naprave, kot so za usmerjanje ognja, merilne naprave, sistem za sprejem slike, optični inštrumenti, brez katerih minometi in havbice ne bi mogli delovati. S temi napravami točno določijo pozicijo za artilerijo ter od izvidnikov ali določenih vojakov za zvezami, kateri so na bojišču, in preko radijskih zvez pošljajo koordinate, na katero bodo artilerija izvršila ukaze. V naslednjih letih bo slovenska artilerija prejela nove kose opreme, bolj specifično bodo to samovozne havbice. Samovozne havbice po imenu niso nič posebnega, kot samo top havbice, katere so postavljene na okvir z gosjenicami ali kolesi in se samostojno premika po bojišču brez pomoči vleke. S tem so izredno hitrejše pri sami namestitvi na strelni položaj, saj se samostojno in hitrejše premikajo po terenu, hitrejše z strelnega položaja umaknejo, ko opravijo svoje naloge in s tem zmanjšujejo verjetnost odkritja položaja in morebitnega napada nazaj. Tudi ponovno streljanje je hitrejše, ker so same mine na voljo v vozilu poleg polnilca in so lažje dostopne zaradi različnih pripomočkov, ki jih imajo na voljo, ali v nekaterih primerih avtomatskega polnilca, ki sam ponovno mino napolni v cev in je s tem še malo hitrejši.